lajša bolečino in oteklino pri vnetju v ustni votlini in žrelu. Pred uporabo natančno preberite navodilo. O tveganju in neželenih učinkih se posvetujte z zdravnikom ali s farmacevtom. Onitek zdravilni lak za zdravljenje zmernih do blagih glivičnih okužb nohtov. Brez piljenja, brez odstranjevanja laka. Onitek. Resne težave imajo lahko tudi enostavno rešitev. Pred uporabo natančno preberite navodilo. O tveganju in neželenih učinkih se posvetujte z zdravnikom ali farmacevtom. Izrael ne moremo enačiti z izraelskim režimom. So ljudje, ki želijo živeti tudi v miru. In so ljudje, ki se ne strinjajo s tem, kar danes Izrael počne z grobimi kršitvami mednarodnega humanitarnega prava v Gazi. Jaz sem to večkrat povedala in bom vztrajala, zato je ključno takojšnje humanitarno preverje. In tudi to, kar se dogaja, bo treba presojati na sodišču. Skratka, gre za grobe kršitve mednarodnega humanitarnega prava, to, da na 10 minut po statistiki umre en nedolžen otrok, da bomo kmalu priča 20.000 nedolžnim žrtvam, civilistom, ki so izgubili življenje, ni upravičila. Kot ni upravičila za teror, ampak še enkrat, Izrael so ljudje, gre pa za obsodbo režima, ki nadaljuje delovanje. Morda smo danes premalokrat rekli, da je obsojanja vredno tudi napad Hamasa na Izrael. In da še vedno je potrebno iskati rešitve znotraj humanitarnega prava in se hkrati boriti tudi proti terorizmu. Jaz bom pa tu povedala samo en stavek. Ne morem razumeti, kako lahko narod, ki je v drugi svetovni vojni tako grozljivo trpel, zaradi holokausta danes praktično isto počne s svojimi sosednjimi. Hvala, draga Nataša, si mi vzela stavek iz ust, pravzaprav. Seveda konflikt med Palestinci in Izraelci ni od včeraj, tudi ne od predvčerajšnjim, ampak je plod zgodovinskega razvoja na tistem delu sveta, in to več stoletnega. In tukaj se jaz pridružujem besedam svojih predhodnic, da ne gre enačiti ljudi, Izraelcev, z režimom, da je treba obsoditi režim, da se pa zavedamo, da je do tega prišlo zaradi več let trajajočega neukvarjanja mednarodne skupnosti s palestinsko-izraelskim vprašanjem. Stvari so eskalirale, prav bi bilo, da bi se o tem prej pogovarjali in to preprečili, ampak žal se je zgodilo, kar se je zgodilo. Mene osebno izjemno boli, ko gledam nedolžne ljudi umirati, še posebej otroke, in to je nesprejemljivo. Da slišimo, da vsakih 10 minut umre nedolžen otrok, je nekaj, kar bi moralo stresti vsakega. In jaz si srčno želim in srčno upam, da bodo odgovorni za te zločine tudi ustrezno odgovarjali. In seveda, tako kot vsi, si želim, da bi ljudje na tistem delu sveta, ki je vedno bil razburkan, enkrat končno živeli v miru. Končno.